Predstavitev tehničnega stanja Audi A4 Avant, letnik izdelave 2018 z 160 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, odlično ohranjen, zadnja prema, vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem stanju. Desna stran, roka, vzmet ter blažilnik, odlično mehansko stanje. Rezervoar za gorivo brez poškodb, sredinski izpušni lonec je v odličnem stanju, zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani so brez posebnosti v odličnem stanju, zaščitna ponjava pod motorjem in menjalnikom je brez poškodb v odličnem stanju, sprednja prema, roke, manšeta, končnik ter vzmetenje, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Prav tako na desni strani roka, končnik, manšeta ter vzmetenje, vse komponente so v brezhibnem mehanskem stanju. Spodnji del prednjega odbijača je lepo ohranjen z manjšo površinsko praskico. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Bridgestone, z letnikom izdelave 2020 ter 4 mm profila. Platišče je brez poškodb v odličnem stanju. Prak na levi strani je lepo ohranjen ter popolnoma brez prask in poškodb. Pneumatika in platišče na zadnji levi strani sta v odličnem stanju. Platišče ima rahlo površinsko praskico, pneumatike imajo 5 mm profila. Spodnji del zadnjega odbijača je brez poškodb ter v odlično ohranjenem stanju. Pneumatika in platišče zadaj desno prav tako v odličnem stanju, pneumatika ima 5 mm profila, platišče ima rahlo površinsko praskico. Prak na desni strani je brez poškodb v odličnem stanju. Pneumatika in platišče spredaj desno prav tako lepo ohranjeno, platišče ima rahlo površinsko prasko, pneumatika ima 4 mm profila.